državljani in tukaj ne bomo sprejevali nove diktature in novega satiranja naših temeljnih človekovih pravic. S tem, ko nam preprečujejo, da bi mi objavljali in delili svoje strani na internetu, s tem bomo samo še bolj revni in še bolj zatirani, kakor da bi sprejeli zakon za zaprtje ust med francosko revolucijo. Zdaj zares zberemo svoje sile in povemo tem našim politikom, da ne zamrzajo ta podpis, ter da ustavijo akto na tej poti. Vse, tukaj gre na kocko ne samo naša pravica, ampak tudi svobodni internet in vsa svoboda človeštva.